Ej, mala, bi rada videla, kaj imam v žepu. Ja, samo če uporabljaš zaščita. Seveda jo, glej, ti pokažem. Oh my bog, ful hudo vidik za telefon. Top izbira pika.si. Zaščitite vse, kar imate v hlačah. Top izbira pika.si. Če rabite kakšne telefonske ovitke ali pa kakšne dodatke za telefon, jih dobite na topizbira.si. In to s 15% popusta, če uporabite mojo kodo. Nikoli ne boste ugalni. Marko Z. Ok, zdaj pa video. Živijo zaskrbljeni državljani in državljanka. Na žalost našo ljubo domovino te dni ogroža mobilno omrežje nove generacije 5G, ki nas bo tako fino presevalo, da bomo rjavo posončni že februarja. Ampak na srečo so nam stopili v bran pošteni in svobodno razmišljajoči posamezniki z malo zdrave pameti in ful prostega časa. To so pogumni ljudje, ki ne nasedejo na vsako stvar, ki jo širijo ustaljeni mediji. Ampak samo na izbrane teorije zarot, ki jih da ven folek spletno stranjo in 5 minut časa. No kaj so pa lahko posledice 5G sevanj? Prisluhnimo, kaj jim pripisujejo te hrabri junaki. Kognitivne motnje, težave pri učenju in spominu, vplivi na splošno slabo počutje, nevropsihiatrične motnje. A ja, zato si mi je vedno zdelo, da te ljudje, ki protestirajo 5G, so malo kognitivno moteni in rabijo psihiatra. Zaradi sevanj. Njihov moto bi lahko bil, protestirajte 5G, če nočete biti tudi vi taki. No, pa kaj še povzroča 5G? Slabo delovanje in kakovost sperme, splav, neplodnost, debelost, sladkorno bolezen, motnje hormonskega in živčnega sistema. Švoh sperma, neplodnost in hormonske motnje. To je pa nekaj, kar nikoli ne bi pričakoval pri skupini upokojencev. Gremo hitro prepovedati 5G, preden nam naredi vse 70-letnike sterilne. In če se kdo sprašuje, če je ta gospa sama ugotavljala kakovo sperme, seveda ne. To so raziskovali strokovnjaki. Letih upeljati peto generacijo brezžičnega omrežja. Imeli bomo pametne domove, pametne družbe, pametne avtoceste, pametna mesta. Na teh protestih slišiš vse razen pametnih ljudi. Pa kul mi je, ker niso neki alarmisti, ampak samo opozarjajo na potencialne nevarnosti. Korporacije, ki podpirajo uvajanje 5G tehnologije in jo zagovarjajo kot revolucionarno preobrazbo naših življenj, v bistvu ogrožajo naš obstoj in prihodnost vsega živega na našem planetu. Dobesedno vse, kar imamo in kupimo, od hladilnikov in pralnih strojev do mlečnih škatl, krtač za lase in otroških plenic, bo vsebovalo antene in mikročipe. Kaj ti neodvisne študije kažejo, da imajo radiofrekvenčna sevanja škodljiv učinek na biološke organizme, na ravni, ki je, poslušajte dobro, milijonkrat nižja od dovoljenih mednarodnih smernic za varno izpostavljenost. Milijonkrat nižja! Sej vsi vemo, nekomu v Avstriji zazvoni telefon, pol Slovenije crkne, klasika. Tako to gre, nobenega pretiravanja ni tukaj. In ne čudi, da so ljudje zaskrbljeni, ker za temi študijami so resni stručkoti. Apel je do danes podpisalo 192 tisoč ljudi iz 203 držav. Wow, veš, da je resno, ko ima nek apel 192 tisoč podpisov. To je skoraj toliko, kot imajo eni moji videi ogledov. Med njimi recimo okoli 4 tisoč znanstvenikov. Pol je to podpisalo 4 tisoč znanstvenikov in 188 tisoč ljudi, ki nimajo pojma, o čem govorijo. To je pa res zaskrbljujoče. Kdo vse pa je med podpisniki? 8 tisoč psihologov in socialnih delavcev, 400 zobozdravnikov, okoli 3 tisoč arhitektov in gradbenikov, okoli 270 veterinarjev in več kot 340 čebelarjev. Res široka paleta poklicev, ki na dnevni ravni preučuje elektromagnetna sevanja. Jaz vedno, ko mi kakšna antena ne lovi, pokličem enega zobozdravnika, če mi lahko prije pogledat. Pa če lahko še kakšnega čebelarja pripelje zraven. Okej, samo bom iskren, tukaj sem ene poklice rezal ven, recimo tale dva. 2500 zdravnikov, več kot 3000 zdravnikov. Oziroma tega enega, samo z drugimi ciframi zdraven. Wow, temu folku se ne skladja, v temu, kar govorijo, prav ne zdijo problem. In najboljše od vsega?
več kot 230 stavbnih biologov. Če se prosim? Stavbnih biologov. A, stavbni biologi. Zveni kot poklic, ki bi res prišel prav, če bi stavbe bile žive. Kaj za en izmišljen poklic je tole? Tako da bi imeli naravoslovne filozofe ali pa družboslovne informatike. Ja, vem, da to zadnje obstaja, ampak zakaj? Valjda noben razen teh aktivistov ne jemlje stavbne biologije resno. Hvaležno pozdravljeni, zagotovo ste že zasledili novico o prihodu 5G. Kaj to pomeni in kakšne posledice prinaša? Danes v moji družbi Igor Šajna, stavbne biologije. Ne vem, zakaj me sploh še čudi. Ampak sem pa prepričan, da bo ta prispevek z imenom Kako grozljive posledice prinaša omrežje 5G čisto uravnovešen pogled v tematiko. Raziskave za dotična omrežja, se pravi pete generacije kot take, v večini primerov niso bile narejene. A ne? In že ta generacija, tretja, četrta, recimo še posebej četrta, ki je na tržišču, že sedaj se pojavlja cel kup problemov. Povej enega! Seznam 20 držav z največjo pokritost 4G omrežji vsebuje 6 od 10 držav z najdaljšo življenjsko dobo. Če bi te težave bile dejansko tako opazne, tega ne bi ravno pričakoval nekako. Mislim, po drugi strani, če lahko nekomu poveš, da si stavbni biolog in ti on ne reče, ne, čakaj, kaj? Pol se najbrž tudi na take malenkosti ne bo obešal. Zakaj se sploh trudim v življenju? Lahko bi si tudi jaz kaj takega spomnil in v easy služil. Lahko si vzaj naprej začnem govoriti praktični teoretik in računam ljudem, da mirim auro njihovim domačim živalim. Ja, tale kuža ima zelo nenavadno auro. Mogoče bi bilo dobro narediti še kakšne dodatne raziskave. Ni nujno, samo če ga imate radi. Drugače pa te intervjuji so zlato. Se pravi, hitri prenosi pa res natančno delovanje. Se pravi, ta razvoj gre predvsem v smer, da se bo ostala tehnologija lahko s pomočjo pete generacije naprej razvijala. Wow, sliši se znanstvena fantastika. Stvari bojo še naprej postajale hitrejše, tako kot do zdaj. Res znanstvena fantastika. Mislim, to je res najbolj enostavna za šokirati voditeljce na svetu. Samo vozeči avto, povezan v omrežje 5G, bo imel zakasnitev manj kot eno milisekundo. Oh. Kaj to pomeni? Teh oddajnikov bo bistveno, bistveno več, kot jih je danes. A ne? In še že poznajo spremembe, se pravi, sevanje okoli nas deluje tudi na okolico, ne samo na nas sami. Torej, pasivno telefoniranje. Tako, pasivno telefoniranje, ja. Ko imamo prižgano neko napravo, ti valovi dejansko motijo komunikacijo naših celic med sabo in potem pride do napak. Da ena nekaj ne naredi in tak naprej, da se začnejo mutirane celice in tak naprej. A si lahko tak na simpel razloži? Lahko tako na simpel. Lahko je tako simpel, kot hočeš, dokler kupiš njegove meritve ali praške ali karkoli prodaja. V bistvu bolj kot je simpel, boljše je, ker rabiš malo bolj preproste razlage za bolj preprosto ciljno publiko. A ja, samo ta stvar, ki je pa naredi z roko vmes, pa je epska. Lovi dejansko motijo... Lahko nam iz gif iz tega. Ok, to zgleda cool, odstranim še ozadje. Dodam še malo muzike in... In pol, zakaj rabim toliko časa za en video? V glavnem, zaenkrat smo imeli alarmizem, prazne trditve in dvomljive znanstvenike. In najboljše je, da to sploh ni najbolj čudaški del vsega skupaj. Zanimivo mi je tudi to, iz Združenih držav sem prinesla en tako imenovan RF Killbox, ki, v katerega bi dal telefon in naj ne bi dejansko, da ne bi nehal delati na vsak način. Ja. Ne deluje. Pri mojem telefonu, ki je med novejšimi, dejansko ne deluje. Glejte, zato ni treba iti v Ameriko. Ja. Doma v kuhinji imate čist siguren navadno aluminijasto folijo. Zavijte telefon, kot svizec zavije čokolado in ste nedosegljivi. Tukaj prav ne vem, če to, da svizec zavije čokolado, je misto kot štos, ali tudi v to verjame. Drugače pa, zdaj končno vemo, kako se obraniti pred 5G. Alufolija! Zaviješ telefon v njo in ne lovi več. In seveda, če deluje na telefonu, zakaj ne bi delovala tudi na nas samih? Samo narediš en tak prijeten klobuček iz alufolije in naenkrat vlada ne more več upravljati s tvojimi mislimi. Ne, okej, valjda noben od njih ne verjame, da 5G upravlja z možgani. 5G tehnologija je seveda tudi na določeni frekvenci, za katero pravijo,
da se z njo lahko vpliva na človeške misli. V cepivih za gripo, ki nič ne pomaga dokazano, kvečemu škoduje, je zelo veliko aluminija. Zakaj pa rabite aluminij? Zaradi tega, ker gre aluminij v človeške možgane in 5G potem z njimi zelo lahko upravlja. Ali pa ja! 5G zgleda upravlja z možgani in to preko aluminija. Mislim, aluminij je res zelo pomembna kovina za te ljudi iz nekega razloga. Zanimivo, da se toliko bojijo, da bi kdo drug upravljal z njihovimi možgani, prav tisti, ki jih sami najmanj uporabljajo. Čeprav po drugi strani so vsaj na pravi poti, ker te težave s 5G dejansko so v njihovih glavah. Ena od reči, ki pravijo, da jo 5G povzroča, je recimo... Elektrohipersenzibilnosti, ki v Sloveniji ni priznana bolezen. Ki nikjer ni priznana kot bolezen. Ljudi s tovrstnimi motnjami pošiljajo v razne druge oddelke zdravstva. Na psihiatrijo, kamor sodijo. In jih neustrezno zdravijo, ker ne poznajo vzroka. Poznajo kolikor toliko, da so malo kuku. Elektrohipersenzitivnost ne obstaja in če kdo misli, da jo ima, je to neka sorta psihične motnje. Oziroma situacija, ki eni pravijo nocebo efekt. To je učinek, kjer ljudi pumpaš, da ima neka čisto neškodljiva stvar stranske učinke in naenkrat jih začne čutiti. Dejansko je to obratna stvar od tapkanja. Te, ki tapkajo, te hočejo prepričati, da imajo zdravilo in te od 5G-ja te hočejo prepričati, da imaš bolezen. Kaj, če začnemo ljudi prepričevati, da tapkanje zdravi 5G? Ne bi bilo slabo, ker za izmišljeno bolezen ni boljšega od izmišljenega zdravila. Pa ful radi opominjajo na to, da so ljudje, ki se z njimi ne strinjajo, za to plačani. Danes je recimo stroka, vemo, da je v službi kapitala, ne? Ja. Devanja so zagotovitev sveta, v katerem imata zdravje in dobrobit vsega življenja prednost pred korporativnimi sebičnimi profitnimi interesi. In nekaj, kar je meni najbolj zanimivo pri teh ljudeh, da nikoli ne verjamejo v eno samo teorijo zarote. Ker pol bi še rekel, okej, mogoče vejo, okej, kar jaz ne. Ampak oni verjamejo vse. In ko združite oboje, to se pravi študije o koronavirusu in predvsem o 5G, veste, kako nameren zločin nad človeštvom je vse to. Ja, to, da cepiva povzroča avtizem, ni več moderno. Zdaj 5G povzroča korono. Danes bom govoril o tem, kaj imata skupnega 5G tehnologija in koronavirus. Iz zelo zanesljivih virov sem dobil informacije, da se je v Wuhanu pojavil zaradi tega, ker so tam ukropili 5G omrežje in ga navili do najvišje moči. Jaz bolj mislim, da te ljudje navijajo idiotske teorije do najvišje moči. Leta 2015 so angleška vlada podpisala pogodbo z njihovo angleško univerzo, da so ustvarili ta virus. Čez pol leta sta zločinska zakonca Bill in Melinda Gates naredila poskus, ali je res možno zelo na hitro narediti s tem virusom genocid. Potrdila sta, da je to možno. Ja, genocid, kjer pomrejo samo stari ljudje, to bo res delovalo. In kako lahko samo začneš genocid z virusom in pol ga kar daš na pauzo? Kaj rečeš? Okej, korona, to je bila samo generalka, pridi nazaj. Pridi, kdo je dober virus, kdo je dober virus? In kaj se je potem zgodilo? Virus so podarili Kitajski, podarili in v laboratoriju, ki ga je prevzel ta virus, je 30 km izven laboratorija izbruhnil koronavirus in začel ta svoj smrtonosni pohod. Zakaj? Vse zakaj? Zakaj bi Bill Gates podaril virus Kitajski? Kdaj je še on naredil kaj za stonj? In zakaj the fuck bi ga Kitajska sama sprožila na svojem ljudstvu? Im je Bill Gates naziral možgane s 5G? Ali mi je podaril virus in napisal gor malinovec? Mislim, kako te lahko do te mere ne moti, da ta zgodba razpada na vseh koncih? Moramo se pa zavedati, da ta folk ni samo kar precej smešen, ampak tudi potencialno nevaren. V Angliji, recimo, so eni tej fanatiki že zažigali 5G oddajnike.
Kaj točno je na ljudeh, da ko se nas dobi dovolj na kupu in se vsi bojimo neke stvari, ki jo ne razumemo najboljše, je naš prvi nagon, dejmo to zažgat. Sem upal, da smo to nekako preboleli v srednjem veku, ampak ne, še vedno šiba v 2020. Hura človeštvo! In ko smo že pri kurjenju reči, v petek spet kurim roštilj na live streamu o petih. Če nočete zamuditi, se naročite na ta kanal in lajkajte ta video, če vam Bill Gates ne nazira možganov. Ajde, čau!